Take my breath away, tole so Berlin, dejansko tema iz filma Tobogan, 20 minut in pol do 8 ura. Evo šport, prej smo že malo govorili o športu, omenjeno naš tretji fantasy v tega okoli Šmartinskega jezera. Včeraj smo tudi malo apelirala na to, da mogoče koga iz naše hiše potegnemo in ti si Tilna zalotila in še celo Tilen ti je rekel, da bo šel lafa. Tilen, dobro jutro. Dobro jutro. Dobro jutro. Tilen, greš, ne, teč. Tako je. Na fantasy o tek okoli Šmartinskega jezera. Tako je, Cicibano, ja. Ne, Cicibano, ta je 100 metrov dol, kaj sva se zmenila? 100 metrov. Ne. Čakaj, 3 kilometre. 3 kilometre? Ja. 3 kilometre, okay. Mislim, da, ja. Ja, tako je včeraj zatrdil in potrdil Tilen. No, v glavnem, tretji fantasy v teku okoli Šmartinskega jezera se odvija v nedeljo. Pridite, prijavite se, na konc koncev najdaljša trasa je 12 km, vmes so še te manjše opcije, 3 km za najmlajše, nagrade so, fajn se bomo imeli, majce bojo, golaž bo, dogajanje, vreme bo. Jaz imam pa Sandija Ivančiča, predsednika ŠRK Celje, tukaj in eno vprašanje ima za te, Tilen, poslušaj. Tilen, dej, nekaj mi povej, no. Sem slišal beje, da si se odločil, da boš na našem fantasyjevem teku teko na 3 km. Zdaj pa mene zanima, glede na to, da si s fantasyja, pa dej, fantasyjo teke na 12 km, ne. In to, da boš teko na 3 km, se mi pa zdi malo tak punčkas, ne. Glede na to, da je lanske Diana otekla 12 km, se mi zdi, da je pa fair, da vse za njo ti utečeš 12 km, ne. Je pa tak, lej, cajt ni pomemben, zmenjava se sam to, da če priješ v cilj, evo, čast in pjačo. Hvala, Sandi. Tile. Ne bo šlo 12 km. Ne, trenutno res nisem pripravljen, niti fizično, kaj šele, psihično, že na tek okoli, mislim, na tek, na 3 km tek se moram psihološko pripraviti. Tako da, zdaj sem pošlihtil si prehrano, zdaj sem začel trenirati, kolesariti. O, pa vidno. Zdaj je še dolgo časa, jaz mislim, da bi upošteval Sandija. Ja, le, če bi bilo v tem tednu vreme lepše, bi se mogoče dal kaj zmeniti, da bi se jaz lahko pripravil, tako pa je vreme slabo, ne, pa nimam kje zatečiti, tako da. Dobre, mi bomo poskušali našega Tilna še prepričati. Hvala vseeno, ker si se odločil, da bo sploh laufal, ne? Tako, ja, da bo zastopal barve Radio Fantasy, res hvala. Hvala, Tilen. Upam, da uspešno, ne? No, se bomo jutri preverili, koliko je treniraš, tako da vsak dan nadziramo zadevo. Vi pa se prijavite, kot rečeno, na naši spletni strani. Mi je naredil v glavi, kako bi pa jaz tole prelapil. Ne, se bi prelapil. Ja, bi prelapil. Ja, no. Sam, zbele, po mojem, ful težko. A ti še kaj snemaš? Jaz sem G, lej. Sploh pa Tile na koncu nobenega ne pustijo na progi, Sandi zagotovil, da če slučajno se kdo ali karkoli poškoduje ali ostane, ga z avtom poverajo, pa če sne slani pršo, ali... Spravi, kaj pa če bi jaz eno taktično pohno, recimo, v 2 kilometrih, gležno zategne, pa me poverajo. Why not? Pa 5 na 12. Ne, ni šans. Na 3. E pa če se menimo, zara? Pa ne gremo, pa naj se res, le, smo se nekaj zmenili, takrat na 12 ne morim. Ja, najle, če bi jaz zdaj laufal, pa bi saj bil malo pripravljen, ki šal. Ne, ne, tega, ne, ti imaš nič narediti. Se vem, ja, za tega grem na 3. Če se zgovarja zdaj na vreme. Če si v euforiji rekel. Ja. Ne. Ampak bi rabil za 12 km zdaj iz totalne nule, razumeš, bi rabil v ene mesec, no, da bi se pripravil nekaj tako. Prez nule, pa kaj ti ne treniraš, fitness za čačko, to pa zgovane? Od decembra. Zakaj? Ne, če jaz neč ne treniram, od decembra niti laufu nis, niti gonu nisem, zaradi tega jaz ne grem. Drugač bi jaz šel, le, če bi bil v fitnessu, bi saj imel nek kardio, a veš, trening, kaj robni, tak da... Pa boš pa peš šel. Bi bilo drugač, ne? Tilen, pa hodiš, se sprehodiš. Dejmo, ampak ne. Zdaj bi mogel biti karakter, pa reč. 3 km na polno, kako bi šlo. Zdaj bi mogel biti karakter, pa reč, grem, pa ne grem niti, ker niti zaradi kolena ne grem. Ti na kamero povej, da bo šel na 12. Grem na Cicibano tek. 12.